Živijo, sem vam povedal, da grem v Oman. Čez dva dni, komaj čakam vsa ta doživetja, ki bom doživel. Super družba, grem z enim fotografom, Matjažem Intiharjem, to nas gre skupina večjih ljudi, mislim, da nas bo nekih 14-15. Poleg Matjaža Intiharja bo še en ful super fotograf, in meni je to ful super, ker vem, da sem ful od njega naučil. Jaz bom samo vzel fotoaparat, dron, vse živo in bom to snemal, slikal, mislim, noro. Komaj čakam, da grem v soboto 9:30, odhod iz Brnika na Istanbul, iz Istanbula v Muškat, potem po Muškatu, ne vem, dan, dva, ali gremo naprej, ali kako, niti ne vem, kaj me to niti ne zanima. Običajno hodim na potovanje v lastni režiji, ampak tukaj sem šel pa pač s to skupino, ker si hočem izpopolniti svoje fotografsko znanje. In tokrat mi ne bo treba skrbeti čisto nič, ne bo mi treba hotelov bukirati, ni mi treba poti študirati, ker pač to je že vse študirano in pač si bom pač sam toku, si bom dal, da grem s tokom in to je to, tako da komaj čakam. Sej veste, kaj je Oman, ne? Se pravi spodaj dol, pod arabskem, na spodnem delu arabskega polotoka, muslimanska država, čist druge navade, druga kultura, meni osebno zanimiva narava, jaz imam rad take zadeve, kamnite, Oman ima veliko obale, ta obala je meni zelo lepa, taka razčlenjena, ful dober, ki je za fotografirati, tiste želve velike bomo videli, potem celo na neke hude višine gremo, na 2000 metrov, v puščavo, ob morje, na en otok, tako da jaz to komaj čakam, tako da sem čist navdušen in sem še to čakam, res da imam zdaj še ta dva dni dela, ta dva dni ful dela, da še vse naredim, ker imam še kar nekaj za narediti. Tako da zdaj zadnje dva meseca sem kar zelo delovna, zelo stresna, tako da mislim, da si zaslužim tole in se tega tudi zelo veselim. Vsak dan, se tako sem si zamislil, vsak dan bom na svoj YouTube kanal dal en video iz Omana. Jaz sem prepričan, da vam bo to izredno zanimivo, ker Oman je čist drugačna država, drugačne navade ljudi in malo vam bom povedal, kaj doživljamo, kaj vidimo, kako se imamo, tudi videli bote kakšne dobre slikce, spremljajte me tudi na Facebooku, Instagramu, ker bom to skozi objavljal, ker jaz sem prepričan, da bo ful lepih posnetkov, video posnetkov, tako da bo zanimivo, spremljajte me, pa gledajte me, tako da se vam v kratkem javim iz Omana. Lepo se imejte. A ja, vidite to moje majčko, ni dobra. Evo, to sem si dal narediti ful čist za svoj YouTube kanal. Vidite YouTube znak, sicer ne piše YouTube, vidite kaj piše, ampak YouTube znak. Ful sem vesel, da mi je dizajnerka naredila takle hud dizajn, pa tale majster, da je to tako dober naredil, lejte, kakšne to lepe barve, lejte, to je ko slika, lejte, to je slika, to je čist huda resolucija, tako da vsakam v čast, jaz sem izredno zadovoljen. Napišite mi malo komentar, če se vam zdi ta majčka lepa, ne zdi. Me zanima vaše mnenje, no. Jaz sem navdušen, lahko pa, da je drugi drugač mislite, vse je možno. Tako da se vidimo, čez par dni se vam javim, spremljajte me, pa boste videli, kako se imamo v Omanu. Ajde, živjo!